Tone, dobrodošli na Rumenem stolu. Super, hvala za povabilo, sem zelo vesel. Najprej moram povedati, da s Tonetom se poznava že zelo dolgo. Res to gre že zdaj 10 let in več, je najino poznanstvo. In se mi zdi, da imamo en tak, vedno ko se srečava, en tak zanimivo dinamiko pogovorov, interesov, tako se mi zdi, da ima en tako zanimivo vzajemno spoštovanje. Kar pa moram povedati je to, da jaz Toneta jemljem kot nekega mentorja, nek vzor, nekega človeka, ki je pokazal, ne vem, kaj pomeni trajnostno biti nekako spoštljiv in vztrajen in borben. Rok, ne pretiravaj, no. Res. Jaz sem hodil v tvojo šolo, ne vem, če veš. Ja? Vem, tako da, kdo je zdaj tle mentor komu, ne? Jaz mislim, da je čisto v redu, da sem jaz ta mentoriranec. Okay. In zaradi tega, ker se že res zelo dolgo poznava in tudi sicer v zasebnem življenju, oziroma ko niso kamere pa mikrofoni vklopljeni, se tikava in se bova to danes tikala. Seveda. Okay. Tako da, hvala še enkrat za prihod na ta rumeni stol. Zdaj, če mogoče uvodoma se malo predstaviva, da ljudje izvejo, kdo Tone Stanovnik v resnici je, bi mogoče izzval, da nam predstaviš, Tone, svoj koncept tretjin in hokeja. Namreč zanimiva ideja, ne vem, kako razumemo lahko življenje skozi različne faze, pa če lahko malo v tej stvari poveš. Ja, lahko. Pa me prekinč, če bom predolg, ker se pol preveč čustveno noč spustim. Imamo še tu kar nekaj topikov. Super. Okay. No, v glavnem tako vidim življenje. Ko sem bil mlad, morda tam nekje srednja šola, že bi rekel faks, sem imel sošolca, ki je hokej igral. In to je bila ena liga, ne najbolj ta prva, tako da ni bilo veliko gledalcev in sem pravzaprav imel celo tribuno in seveda sem bil glavni navijač za njegovo ekipo. In mi je ta hokej ostal v spominu zato, ker se mi zdi, da je lepa prispodoba. Pač imaš prvo tretjino, ki nimaš kaj za zgubiti. Rezultata še ni, 0-0 je, energija je polno in greš pač na polno. Celo tretjino odigraš. Potem je druga tretjina, ker moraš pa že malo na rezultat paziti, ne? Doma je familija, žiroračun je treba malo stabilizirati, ne? In seveda je treba malo ustaviti konje, ne? Potem pa pri hokeju pride seveda tudi tretja tretjina, kaj pa treba rezultati izboriti in greš na vse. Ponavadi gre pri hokeju celo golman iz gola. Pri košarki recimo zdajle Dragice poslavlja, ne, a veš, je rekel, kako pa čem drugače kakor na polno. Tako da mi smo zdaj, ko smo že malo v letih, ne, že v tej, ko smo stari prijatelji, tako kot si rekel, ne, je treba jeti spet na polno. Familija je že, otroci so že majčkeno odrinili na svoje, ne, se je spet malo sprostil časa in vso energijo, ki jo imaš, je seveda zdajle lahko spet posvetiš, bi rekel, na polno. Jaz pač konkretno moji firmi Špica, drugi ljudje pa si predstavljam, imajo vsi svoje neke drive, ki jih drivajo. No? Mene najbolj driva Špica. Ne? Ko sem malo pregledoval Tonetovo zgodovino pa tako naprej, ne, sem najdel dve zelo zanimivi stvari. Ne. Ena je Radio Študent. Okay. Tone Stanovnik, tehnik, 5 let na Radio Študent. To je v tej prvi tretjini hokejski. Yes. Mislim, tako... Kakšno sem mislil ob tem, ko rečem Radio Študent? Radio Študent je, če me tako vprašaš, kaj najbolj spremenilo mojo, bi rekel, pogled na svet, je to sigurno Radio Študent. Recimo tale vaša firma B2BI je tlele na Viču, ne. Zame je tale del Viča neke vrste center Ljubljane, da ne rečem sveta. Tle je elektrofakulteta, tle je Rožna dolina, Radio Študent, ne, in B2BI, ne. Tako da moram reči, da sem v študentskih časih pravzaprav se poskušal strgati iz ketne, namreč osnovna šola, srednja šola, ne, so neke tršice, včasih malo celo psihologinje, ki te privežejo bi rekel, na vklop, ne, boš v prvi klopi sedel, ne boš v zadnji, ne, vedno smo pač mi, ki smo bili majčkeno bolj živahni, v zadnjih klopeh želeli sedeti, ne, in seveda je prišel študentski čas, in Radio Študent, ki mi je pa strgal s ketne. To je bila res en tsunami ene svobode, ki je pluskala v mojo glavo
In še zdaj, to sem ti prej rekel, ko se vozim v avtu, na gumbu številka 1 je Radio Študent in ponavadi je tudi seveda do konca volume nažgan. Zdaj sem konkretno poslušal Azro, ki jo tvoji mlajši sodelavci niti ne poznajo, vidim, ne. In to je res, pa to je bilo časi punk rocka so bili to, ne. Ta alternativa, ta energija, ki jo mogoče zdaj pogrešam pri mladih, pri meni jo že nekako zbildam, ne. Se veš, če firmo vodiš, moraš biti energičen. V Ameriko si šel na eno veliko potovanje, na malo daljše potovanje. Kaži, ali to bilo prej ali pol? To je bilo v bistvu proti koncu Radio Študent. Ko sem se enkrat strgal s Ketne, sem rekel, moram še kakšno, tako kot veš, Cimas, ki želi iti na Mars, ne, sem jaz rekel, grem v Ameriko, ne. In seveda je to... leta 85. Tako, ne. Zdaj, seveda to ni bilo enostavno, ker denarja ni bilo, ne, in potem seveda smo mogli, bi rekel, nekje do denarja priti. Ideja moja je bila, ker časa ni bilo veliko, da mora zelo skoncentrirano priti do denarja, ne. In pol najprej, seveda sem začel na Radio Študent delati, ampak to je šlo prepočasi, tam so prilivi na žiroračun zelo majhni, ne. Sem rekel, moram kaj drugega najti in sem okoli novega leta, ko se je pa že modil za karto kupiti, sem ugotovil, kaj če bi jaz tribuno prodajal, ne. In ker ni bilo veliko prodajalcev, sem bil edini in so rekli, Stanovnik, ko boš tole remitendo tekočo prodal, pa tamle v kotu imamo še veliko stare tribune, tisto pa lahko vse za svoj žiroračun, za svoje žep prodaš, ne. In seveda so šli nov let je bil, oni so imeli distribucijo v Zvezdi, Kazina je bila tam v tisti bajti in sem stal sredi Zvezde, prodal vso tekočo remitendo in potem še vso ta staro remitendo, tako da sem nabral dovolj denarja in izuril svoje prodajne veščine. Tako je, bravo. In čakaj, to tribuno si mogel prodati zato, da si dovolj denarja dobil za potovanje v Ameriko. Tako. In v Kanado v bistvu. V bistvu sva se s sošolcem znašla, ne. V Ameriko je bilo takrat seveda še precej težko priti, ne. Sploh, če nismo imeli tete v Ameriki, sva pa imela eno v Kanadi. In nama je omogočila vizo za v Kanado, potem sva vzela enotedensko vizo za Ameriko in seveda ostala cel mesec v Ameriki. Spala sva v avtobusih, Greyhound avtobusih in vsak dan zjutraj so prišla v eno mesto in to je bil res drugi planet za mene. Jaz se v bistvu zdaj zelo nerad vračam v Ameriko, zato ker nočem pokvariti slike mladostne, kako Amerika izgleda. Zame je to poseben planet, ki ga zdaj osvajam remote. Zdaj so časi za remote osvojitev in nam gre zelo dobro. Z cloudom uspešno že 1 milijon prometa programske opreme v Ameriki. Brez da bi stopili, razen v študentskih letih, na tla Amerike. Tudi tako, tako potovanje, tudi ti, ki greš tako malo ruzak, pa gremo, ne? Kaj te zdefinirate, biti samostojen, reševati realne problemčke, tako vsakdanje. Se strinjam. To je ena taka res lepa izkušnja. Pa spoznaš ljudi, ne? Tam se v bistvu srečaš na avtobusu z Američani, pa tudi Francozi, Nemci, Nemkami in tako da bi rekel, zelo tak nasleden cunami svobode je udaril in tudi takrat so se začeli te prvi vali mikroračunalništva, ne vem pač, koliko poznaš, ne, tako da sem malo že to slutila, sem pa kje sva uletela v kakšne garažne delavnice, ne, in tako da sem rekel, to moramo tudi mi pri nas narediti, ne, in a veš, se vstrgaš od tega razmišljanja, mal te socializma, ne, čeprav jaz sem pač, tako kot sem ti rekel, sem neke vrste skrajni levičar, z levo roko, bi rekel, pišem, z levo nogo igram nogomet, tako da so me hoteli v osnovni šoli spraviti na desno, ampak ne, in sem imel tudi probleme s čitanjem, tam v 2. razredu sem jedva naredil 2. razred osnovne šole, ampak sem pol uspešno na matematiko presedlal in tako, kot sem rekel, sem ji želel. Če bi tako, jaz mislim, da vsako osebo, ki pa tako strašno energijo, kot jo imaš ti za celo življenje, toliko intenzivno ustvari. Kaj je to, kaj v otroštvu, v mladosti, te kako definira, kako pa na mladost, potroštvo gledaš, odraščal si v Šiški? Ja,
Če je vis center, ne, je pa Šiška zakon. Ne. Šiška je zakon. Tam smo v bistvu res mogli biti na neke vrste borci. Ne. In denarja ni bilo veliko pri hiši. In pa sem rekel, že takrat, ko v osnovni šoli malo podjetniško, kaj če bi jaz kostan nabiral. Ne. In problem kostanja je, tega divjega za lek, tam je tudi tovarna lek, ne, ker so to odkupovali. Problem tega kostanja je, da pade dol šele takrat, kadar vornik se dež ulije, ne. In seveda, da so tudi penzionerji to delali, ne. In kako če zdaj ti penzionerjev rehitet, ker oni slabo spijo in so zjutraj to prvi tam. Tako da sem mogel jaz vstati še pred penzionerji in to me je tudi po moje na nek način v življenju pripel na to jutranjo zgodno uro. Jaz sem zelo zgodan, ne. In seveda sem se navadil takrat zgodaj vstati vse penzionerje prehitet in sem nabral toliko kostanja, pa sem ga še v vodo dal, da je bil težji in penil na lek, da sem ga odkupil. Yes. Zakaj si se sploh lotil podjetništva? Ni bilo takrat, da je bilo, mislim, še ko sem jaz nekako iskal svojo poklicno pot, je bilo, ne vem, malo mentaliteta, da je eno službo najti, pa ne razmišljaj preveč, pej tu sistem. Takrat pa še to neprimerno bolj, mislim, podjetniški leta. Radio študent, Amerika, ne, ta tretja stvar je špica, ne, mislim. Logična posledica, ne, in če tako vzameš, včasih ni bilo venture kapitalistov, ki bi denar dali, da ti štartaš firmo, ne, in sem spet začel razmišljati tako, kot za Ameriko, ne, kje spet do denarja prišel, da bomo to štartali, ne. In potem sem rekel, ja nič, zdaj tribuno sem že vso predal, sem rekel, kaj če bi jaz delo razvažal in je bil moj rajon Vič, ne, in še enega sem vzel v centru Ljubljane, tako da sem 2 rajona razmetal zjutraj, pa sem šel pa na faks malo prespat, sošolci so me poznali, da sem vedno v zadnji klopi spal, ker so bile predavanja in sem res kar veliko denarja nabral s tem 2 rajonoma, pa sem celo še knjige začel prodajati in je bilo to dovolj za špico, za štart. Štart špice je bil, ko se je začel mikroračunalništvo. Jaz sem bil malo asistenta na faksu, profesor je hotel, da za njega malo delam, pa sem rekel, kaj če bi jaz kar sam za sebe delal. In sem pol štartil ene projekte, to so bile tipkovnice z Spektrum. Takrat je bil Spektrum popularen, ene gumijaste tipkovnice so bile. Sem rekel, bomo naredili profesionalno tipkovnico, ker se hitro lahko tipka, tako da imaš content narejen, ne. In je bil to dober biznis in sem potem razmišljal, kako bi tega več proizvedel in sem sošolce povabil na žure, smo imeli enkrat na teden žur, jaz sem pivo častil, na gajbah smo sedeli in smo tiste tipkovnice sestavljali in naslednji teden sem jih pol prodajal, ne. Tako da sem uspel se leta, to je bilo leta po moje 84 razstavljati na sejmu v Gospodarskem razstavišču Točno, prej sem omenil dve taki zanimivi stvari. Druga je ravno to, na Gospodarskem razstavišču si razstavljal. Ja. A to tipkovnico v bistvu? Ja, v bistvu ne sem razstavljal, sem jo tudi prodajal, ker Mladinska knjiga je takrat lahko prodajala, imela, bi rekel, prodajni pult za knjige računalniške in so dali še gor tipkovnico, ne. In je pol Mija Repovž, to je ena zelo poznana novinarka, članek napisala in pol se je začel Orenk, pol me je moj mikro povabil, pa sem mogel pa vojsko. In potem, ko sem šel v vojsko, sem razmišljal, kako bi ta biznis nadaljeval in sem naredil članek v moj mikro, kako si sam sestaviš tipkovnico. Tako da sem pol mojo prijateljico shecal, da je, tacaj sem bil v vojski, ona v vrečkah prodajala kit. Se pravi, ni bila sestavljena, ampak je ona po povzetju to prodala. Lej, sem se tako počutil, veš, kakor včasih te zaporniki, ki iz zapora vodijo mafijo tam pozvonili. Jaz sem bil v vojski in sem vodil prodajo in je šlo, super je šlo. Ravno to sem se hotel reči. Radio študent, potem pa delov članek o tem, kako Tone Stanovnik pa vendarle malo bolj prodorno, se pravi, gospa Repovž je napisala v tistem članku leta 84. To je zdaj 40 let, ne? In je pisalo noter v tem članku. Zanimivo zdaj, ker lahko to vse prebereš. Piše o tem, kako pravzaprav ni nič kaj strašen novega,
tega, kako tujci sploh niso prišli razstavljati, kako je tako, ampak imamo pa določene palote, ki so pa napredni in to ne stano nekaj primer letih, kako je, kako mladinska knjiga niti ne ve, ali bi se ga sramovala, ali neko tem stilu, nekem redu. Res zanimivo. To je tudi tako en tak mejnik pol, a to je že po vojski bilo? Ali še pred? To je bilo po vojski. vojski. Mogoče še to zanimivo. Takrat je imel, če si hotel biti frajer v Ljubljani, smo mogli imeti punk band, ne, vse to veš. Moji te sodelavci tudi kakšni so iz otroci socializma, pa to na Lepem prijazni so bili vsi te člani. Jaz pa seveda nisem glasbeno zelo navdahnjen, sem rekel, moram pa nekaj iz informatike narediti in ker nismo imeli še svojih podjetij, ne, takrat je še ni bilo tega, bi rekel, možno ustanoviti, sem imel svojo obrt in tudi sem se znajdel med te punk bende, ki so imeli pri škucu svoje, bi rekel, kartice, da so preko teh kartic nabavljali robo za svoje, bi rekel, udejstvovanja, ne, sem še eno not dal špica kartico, ne, in jaz sem seveda čez tisto kartico kupoval repromaterial, da sem pol te tipkovnice in te ostale artikle gradil, ker mi smo še nekaj pol produktov naredili, ampak tako, to je bila garažna firma, ne, če sem imel garažni bend, si mogel imeti seveda tudi garažno firmo, ne, tako da. Ampak kaj je core business Špice danes? Danes. Kaj Špica dela? Ja, lej, tako, to je dobro vprašanje in naš moto je čas je zlato, ne. In Špica v bistvu ljudem omogoča, da to zlato, da pridejo do tega bogatstva na čim bolj hiter in lažji način. Čas je zlato, ne vem, a ga ti ceniš ali ne, jaz ga zelo, ne, tako da sem zelo pazljiv, kako z njim delam. Zdaj, če to bi rekel, povem še malo kako znotraj Špice na to gledamo, seveda sam veš, da v zlati mrzlici največ zaslužijo ne oni, ki zlato kopljejo, ampak oni, ki orodje za kopanje zlata, se pravi obleke, lopate, ne. Tako da Špica proizvaja orodja za priti do te zlate žile in seveda čim več časa, čim bolj učinkovito narediti in seveda ostali del časa porabiti za družino, za šport in za te zadeve. To je zelo pomemben. Uravnoteženo življenje je zelo pomembno, ne, da se prebiješ čez drugo tretjino. Ne. Je to core business, ki je tipkovnice, pa kar hitro preskočil, se pravi... Ne, to ni šlo tako hitro. Koliko časa je trajalo? Ja, mislim, to je zdaj 30 let, odkar smo Špico naredili uradno, 89 je bila uradno kot firma ustanovljena, je to 30 let in seveda smo šli čez vse te valove, saj veš, pač prišel, začeli smo na DOS-u, ne, ker so vsi, bi rekel, programirali še te mikroračunalnike, tamle na Štefanu sem imel dva soborca, ki sta tudi deležnika Špice, ne, sta seveda to delala na mikroračunalnikih, mi smo štartali takoj z novimi PC-ji, ki so v Ameriki ven prišli, tako da smo imeli programsko opremo za avtomatsko identifikacijo, se pravi s črtno kodo, ne samo registracija delovnega časa, ampak tudi logistika. In seveda te področja so zdaj na velikih udarih. Ne? Ko imaš toliko časa firmo in skozi uspešno in skozi rastla, mislim, da praktično skozi rastete, ja, ampak nismo ga zela. Pazimo, da gremo, bi rekel, eno tako stabilno rast. Stabilnost je za nas zelo pomembna. Stabilna rast. Pridejo v življenju težke stvari. Kaj bi rekel, da je bilo v tvojem tem poklicnem razvoju, kdaj ti je bilo res težko? Ja, lej, pač omenil sem ti nekaj sošolcev, žal sta ene dva imela kar velike probleme z zdravjem, tako da enega ni več med nami. To je bila ekipa 4, ki smo štartali Špico. Skupaj ste. Tako je, ne. Tako da je pač to sigurno en tak šok, ki te pol nekaj časa po noč, ko je vse črno, ko imaš oči zaprte, malo matra, ampak seveda, ko odpreš oči, ko se posveti dan, je to treba seveda premagati. Ne, šport je sigurno ena stvar. Jaz sem po naravi, ne vem, polet na surfu, ne, pozim na bordanju, ne, vmes malo laufam, tako da to, bi rekel, strese, ta stres ven. Drugač pa tak poslovni stres je pa vedno, ko moraš vpeljati neko novo zadevo znotraj obstoječe, ker to moraš kar pridno delati, če hočeš kontinuiteto doseči, ne. Se pravi, še preden se začne tvoja krivulja, bi rekel, obračati navzdol, ne, moraš vpeljati novo, ne, in to trenutno tudi živim. Zdi se mi, da smo v eni taki fazi,
kot je recimo avtomobilska industrija, če poznaš, recimo zdaj sem pogosto, ker sem v upravnem odboru Združenja menedžer, sem pogosto z Iztokom Seljakom, ne, on vodi eno slovensko, bi rekel, eno tako fajn ekipco avtomobilistov, ki morajo zdaj spraviti se v novo krivuljo na električne avtomobile, ne. Mi informatiki, ne, pa se morajo splaviti na cloud, ne. In je to ravno tako zahtevna naloga, ne. Veliko se piše o avtomobilih, koliko problemov imajo tudi Nemci, ne. In seveda mi to počnemo zdaj v relativno zgodnji fazi, še preden se bo naša krivulja obstoječe programske opreme začela morda kriviti navzdol, bomo mi že z novo krivuljo surfali na polno. Torej, ta prodor v Ameriko je s temi novimi produkti narejen. V bistvu Amerika... Milijon, ki je bil prej omenjen. Tako. Amerika je narejena na enem poslovnem modelu, kjer v bistvu uspemo stranke malček manjše, tako imenovane freelancerje, ki jih je vedno več, tudi tlele, rečemo jim SP-ji, ne, v Ameriki jim pa rečejo freelancerji, se ulovijo na to brezplačno, bi rekel, verzijo našo, ki jo nudimo za time management, in oni tudi uspešno skozi to programsko opremo zaračunavajo strankam. Se veš, freelancer, ki si, moraš imeti to pod kontrolo, če ne, na koncu meseca težko prebiješ se, ne. In to se je zelo dobro prijel. Seveda v enem trenutku mi še nekaj featurejev naštimamo, da jih upgradamo v plačljivo verzijo, in to je nekaj, kar nam v Ameriki odlično gre. Ime te aplikacije je myhours.com in če bi šli pogledati zgodovino, je že precej dolga. Mi smo je dolg časa, ker tega biznisa ni bilo, imeli kot free verzijo, kot peskovnik, ne. In večkrat rečem, da je to frnikole, s katerimi se igramo, v bistvu so pa diamanti in biseri, ne? In zdaj smo jih zgradili. Skupina Špica ima v kolikih državah? Ja, zdaj smo... Prav, da ste fizično prisotni. Regijsko imamo 6 špic, kjer je večinsko lastništvo Špice Slovenija, in to bi tudi predlagal slovenskim IT-ovcem, ki se preveč hitro prodajo tujim firmam, da pač raje mi naredimo grupacijo, tako kot smo Špičaki naredili, in seveda smo mogli nekaj tudi v Ameriki narediti, tako da smo naredili tudi v New Yorku firmo. Ni to prav veliko zaposlenih, pravzaprav je v Sloveniji nas je 100, v Zagrebu 50, v Beogradu 20, v Bosni 5, Makedoniji 2, v Črni gori 1 in New Yorku nobeden. Tako je, bi rekel, takole se deli, ne. Ampak firmo smo pa mogli imeti v New Yorku zaradi Microsofta, ne. Glavnina prihodkov seveda še iz, kako bi rekel, starih produktov, če lahko temu tako rečem, in zdaj prihajajo ti novi produkti. Tako. Dve stvari me zanimata. Prva stvar je, kako pravzaprav se borite z staranjem kode? Ko imaš ti enkrat tako, produkt s tako tradicijo, ne, to mora iti čez preobrazb. Kako to upravljate? Lej, predstavljaj si eno mortadelo, ne. Kako boš to mortadelo pojedel, ne? Enostavno jo razrežeš na bolj tanke koščke, ne? Temu se reče salami efekt in podobno smo mi naredili, se pravi smo to time and space, veliko našo mortadelo, ki je zelo okusna, ne, razrezali na koščke in jo spravili v cloud. Zdaj pa smo tudi obrnili zgodbo, se pravi te koščke, ki smo jih imeli zdaj v cloudu, jih počasi sestavljamo nazaj v novo mortadelo, ne. Tako da je to en tak princip, da ti razrežeš stvari, da so lažje jo vzdigneš gor in potem moraš seveda skrbeti, da to med sabo z API rata neke vrste platforma za time management. Se veš, čas je zlato in če omogočimo ljudem, da upravljajo s časom, ne, je to tako, kot da si banka, ki upravlja z denarjem, ne. In zanimivo, v Sloveniji držimo 10 bank na evidenci delovnega časa, se pravi, banke upravljajo naš denar, ne, mi pa upravljamo bankam njihov čas. Ja. Odlično. Je težko delati ta redizajn, bolj z vidika ljudi ali tehnologije ali ideje, konsolidacije ekip? Kaj je najtežje? Jaz mislim, da tehnika ni toliko zahtevna, se pravi, tehnično se vse da, težje je pravzaprav pri ljudeh doseči to, bi rekel, nagnjenost. Jaz imam vsako leto eno glavno besedo, ključno besedo, ne, 3 leta nazaj sem imel kohezija, ne, potem sem imel koherenca, potem sem imel kataliza, ne, pa konvergenca, vse na K seveda, ne.
In to je neke vrste pritisk z vrha v smislu, dajmo sestaviti nazaj te koščke v platformo, ker pri tem lahko ogromen sinergije dosežemo. Ne? Za razliko od, bi rekel, če je to posamezno, ima tudi svoje prednosti. Saj veš, glavni drivi človeka so avtonomija, mastery, purpose. Ne? Autonomy, mastery, purpose. In če si ti samostojen, je to velik drive. In to sestaviti te ekipce nazaj ni tako enostavno. Tako da to je težja naloga. To je težja naloga, močan leadership. Tako. Nov poslovni model, ki ga imate, se pravi ta oblačne storitve, je tudi z vidika prodaje izziv. Se pravi, gre za tako, da lahko na internetu uporabljaš enormne količine denarja za oglaševanje, koliko hočeš. Tam sam povej, koliko pa bo. In je vprašanje seveda, kam, kje, kako, kaj deluje, kaj ne deluje in vse to skupaj. Ker je to nekak avtor SaaS funnela, ki je to eno tako zelo sofisticirano poročilo, bi te prosil, ker se pravi, mislim, da se marsikdo sprašuje, kako pravzaprav meriti, kako gledati uspeh kampanji, kako si ti to zamislil? Se pravi, na koncu je neko sofisticirano poročilo, ki posrka ogromno enih podatkov vase. Ampak kaj je vsebinska zadeva, ta SaaS funnel, kaj dela? Ja, zelo dobro vprašanje, Rok, hvala. Sem mislil, da boš vprašal, kaj me tišči, ponavadi tako, ker ne veš, kako bi pogovor s kakšnim tujcem začel, pa ga vprašaš, kaj tebi tišči, zakaj ne spiš, ne? To je moj glavni izziv, ki ga v bistvu tuhtam, ko se sredi noči zbudim, pa pol ne morem takoj nazaj zaspati, začujem, kako bom zložil to kompleksno zadevo. To je res zelo kompleksna zadeva, ne? In zato sem tudi hotel, da dava flipchart, da malo nariševa, ker pravijo, da Nobelovo nagrado dobi ta, ki v bistvu zna kompleksne stvari enostavno razložiti. Ne? In seveda jaz sem bolj, tako bi rekel, vizualen tip, tako da rad kaj narišem in bi ti probal razložiti, da se, saj ne sem tep, ampak tako, ta SaaS svet je precej drugačen, kakor... Mogoče ne vsi ne vejo, kaj to SaaS sploh je. Ja, imaš prav. Kaj to sploh je? Viš, to je že prvi problem, ki ga imaš, da ti ene stvari veš, ki ne moreš, da jih ne bi vedel, ne? In pol jih ne znaš ljudem razložiti, ne? Tako da v bistvu SaaS je software as a service. Če smo do zdaj licence prodajali 30 let, moramo zdaj storitev prodajati, ne? In to ne moramo kar prodati, ampak gre za naročnino. In to obrne zadevo na glavo, tudi bilance uspeha in vse te stvari. V principu so to neki programi, ki so na nekih strežnikih na internetu dosegljivi in v bistvu ti se prijavaš in potem sam naročnino za uporabo plačuješ. To je v bistvu SaaS, ne? Najbrž je to največja razlika. Si moš predstavljati, razlik je cel kup. Recimo to, če si včasih kot prodajalec stranko osvojil, je si dobil naročilnico in so plačali in so šli v projekta, in je pravzaprav bila, bi rekel, zadeva že na tvojem žiro računu. Zdaj pa ti moraš tako visoko kakovost držati in tak impact dosež pri stranki, da ona plačuje naslednjih 5-10 let, ker šele takrat v bistvu ti denar dobiš na žiro račun. Tako da je obrat, ki smo ga v špici davno začeli z ISO certificiranjem, mi imamo ISO 9000, 27000 in tako naprej, bil zelo pomemben, tako da je cela špica prepojena z to kakovostjo. In ta kakovost nam pomaga, da na dolgi rok zdržimo kakovosten produkt, ki ga bo stranka cenila in seveda z veseljem plačevala naslednjih 10 let. Se pravi, rabiš vrhunski produkt, zato da na internetu uspeš. Če lahko malo poenostavim, kaj to SaaS je, interneta prodajam. Po celem svetu. Po celem svetu prodajam in probam obvladati to, kaj se dogaja. Se pravi, kako, zdaj pa lahko prideva do tega vsebinsko, kako menedžirati to stvar. Se pravi, začne se pri oglaševanju, ta oglaševanje pripelje obiskovalce. Ja, zdaj si se funnela lotil zelo lepo, čeprav bom še z enega drugega konca bo šla pol nazaj na to, če si za to.
Zdi se mi tudi, mi imamo eno formulo K5, rečemo, ker je 5 K-jev, ne? In najbolj ta spodnja so kadri. Jaz sem angažiral čist mlado ekipo, ki je pravzaprav drugačna in ima druge, bi rekel, drive, druge motorje vzadej, in ta ekipa, sem jo poimenoval KSC, kontaktno-svetovalni center. Ta ekipa seveda ima druge KPI-je, čist drugačne KPI-je za ta tako imenovan procesni del. Se pravi, so tudi drugi ključni procesi, to je že ta tretji K, ne? Se pravi kadri, KPI, ključni procesi in morda na koncu je tudi kultura. Se pravi, vse stvari se mnogo hitreje dogajajo. Začneš spodaj z manjšimi strankami in potem rineš proti čim večjim strankam. Začneš kanibalizirati obstoječi trg. Poglej avtomobilsko industrijo. Se pravi, Volkswagen mora v bistvu na nek način za elektroavtomobili zdaj kanibalizirati svoj dizelski del trga. Ne? Mi isto živimo. Ne? In seveda potem pride ta kompleksnost data driven, ki jo brez ene take dobre hire, kakor je tvoja, mislim, da mi ne moremo rešiti, ker je toliko veliko podatkov, ki se začnejo že na vrh. Ko gledaš sešnje, ki jih je po 100.000 od Googla na mesec, ne? Pa potem tisti sešni, ki se engageajo, stranke, ki ostanejo na strani, ki še kaj preberejo. Ne? Gledaš tudi, koliko časa so. Ne? Tako, gledaš, koliko časa so. Potem, dlje, ko so na strani, večja verjetnost je, da bojo boljš razumeli tvoj produkt. Tako je, da jih to zanima. Ne? Ti moraš ločiti pleve od semena. Ne? Potem moraš nastaviti neke stvari, kjer oni pustijo svoj ID. Se pravi, kakšen tekst, kakšen webinar, kakšen podcast, kjer rečejo, aha, to se mi pa zdi zanimivo, bom dal mail svoj ID in na ta način že prideš in povežeš cookie z ID-jem. Seveda moraš vse tako narediti po GDPR-u, da je to vse propisno. Ne? In Evropa močna pravila postavlja, a tudi Amerika. Kar se tiče zbiranja osebnih podatkov, sledenja osebi. Sploh hočemo Američanom malo postaviti nek imidž malo višji, in moram reči, da Evropejci kar dobro zgledamo, zato ker mi imamo v zadnji kot špica tudi ta 27.001 certifikat, ki omogoča, da so stranke bolj samozavestni, ki stopijo z našim produktom v stik. Ne boš verjel, zdaj prva stvar, ki nas vprašajo, ko jih povabimo na demo, nas sprašujejo o podjetju. Šele pol se lotimo predstavitev produkta. Zelo jih zanima, kdo je v zadnji, zato ker je seveda cyber security zdaj pomembna tema in najprej preverijo firmo. Ne? Če se vrnava. Se pravi, najprej imamo ljudi, ki iščejo prospekt. Iščejo in Google poskrbi za to, da hodijo vem izložbe in morda niti nočejo kupiti. Ja. In potem pridejo na spletno stran, kjer jih želimo čim bolj zadržati. Se pravi, tukaj že imamo ogromno količino podatkov in ljudi, ki nekaj jih potem ujamaš ti na svojo spletno stran, potem jih probaš pridobiti njihove kontakte. Tako. To se zdaj meriš. Tako. In potem gledaš razmerja med temi. Ne? Tako, razmerja zelo pomembna. Konverzije zelo pomembne. Ključne. Okay. Potem, ampak tvoj cilj je, da naredi uporabnik račun. Ne? Tako, brezplačen račun, ki pa ni nujno, da že ga plačuje. Se pravi, imamo neko obdobje in to je vabljiva, bi rekel, zadeva za nekatere, da prej sprobajo. Za razliko od klasične prodaje, ker prodajalci napumpajo stranko, kakšen vse super truper software bojo dobili, in počasih potem pol stranka pade v to luknjo, ko seveda je malo razočaranja, in potem jih seveda implementacija. To ni tvoj problem, ker si itak že dobil denar, pa je ni tako hudo. Tako je, In to je problem. Tradicionalni, pri cloudu moraš pa pri cloudu pa lahko sprobaš zadevo, tako da ne morete nekdo napumpati, koliko je super truper, in moraš že v tem 14 dneh začutiti impact pri tebi. Se pravi, da čutiš prednosti, rečeš, aha, to je pa super, takole deluje, in potem ga zagrabi moja ekipa, se pravi, ga pokličemo in ga za roko peljemo čez to 14-dnevno obdobje, tako da spoznajo še druge featurje, ki potem omogočajo, da se prepriča vodstvo in reče, ok, gremo v to naročnino, in potem še tako imenovan onboarding, kjer jim nastavimo vse najbolj tiste featurje, ki jim največ v optimizaciji prinesejo return of investment. Tako da imamo neke 3 obdobja.
samo testiranje, se pravi neke vrste, tako v trgovini imaš samo postrežno, ne? Potem obdobje, ko ti pomaga prodajalka, da izbereš nekaj, ne? In pove, kje so trenutni trendi in kaj je dobro, in potem obdobje onboardinga. Tako da moram reči, da sem del dobro. Se pravi, točno veš, da če nekdo naredi nek uporabniški račun, je ključno potem, da pripelje še svoje kolege noter, ne? Ja, več stvari je ključnih. Se pravi, več stvari gledaš in probaš vplivati na to, da se to zgodi, ne? Se pravi, to je ena izmed ključnih stvari, da stranka postane stranka. Ja. To je tudi ena od stvari, zaradi katerih ne spim, če v resnici povem. Namreč zdi se mi, da moramo seveda prehiteti vso mednarodno konkurenco, ki jo je ogromno, ne? In to vidim zdaj morda s tem valom umetne inteligence. Ta, bi rekel, trenuten val bi rad izkoristil, da omogočam mojim prodajalcem, da zelo hitro začutijo, da je prišla ključna stranka, ne? Ker ponavadi je ona celo z Gmailom pride, pa je zaposlena v BMW-ju v Münchnu, a ne? In to moramo mi zaslutiti. In to zaslutimo prvič z atributov stranke, ki jih najdemo ali na Googlu ali pa morda celo na LinkedInu, in s tem, kaj ona noter počne. Koliko časa se zadrži, ali se ponovno naslednje dni vrne, ali povablja 3-4 sodelavce, in to moramo hitro razbrati, zato da vemo, kateri stranki se bolj posvetiti. Tle tudi računamo, da bomo kdaj z B2 BI-jem to naredili, ker vem, da imaš kar dobre sodelavce, tudi na tem področju analitike in napredne analitike, da ne rečem prediktivne analitike, ne? In tukaj bomo še sodelovali verjetno. Odlično. Ok, kje smo zdaj? Zdaj smo dobila onboardane uporabnike in potem, rečejo, zdaj bomo pa plačevali, ne? Tako. To je ta magičen trenutek, ko monetiziraš naročnika. In potem skrbiš za to, da seveda ostane tvoj naročnik forever. Gledaš pa tudi seveda, nekateri pa zapuščajo, ne? In analiziraš zakaj. Tako. Ta obdobje je morda še bolj pomemben. Zakaj? Zato, ker stranka mora pravzaprav biti zadovoljna in mora čutiti ta impact, ne? In ne samo impact te posamezne aplikacije, ne? Morda jo je kupil samo en oddelek. Ti moraš v bistvu s to aplikacijo potem skozi ta oddelek, ki je neke vrste točka, bi rekel, možnosti ali pa neke vrste točka, iz katere se to lahko širi, a ne? Je tudi na sosednje oddelke, to je ta ekspanzija. Poleg tega imamo mi 3 aplikacije, saj ne vem, če veš, ampak poleg MyHoursa, ki sem ga prej omenil, ne, ki gre predvsem v Ameriko, imamo mi za slovenski prostor in regijski prostor, za evropski prostor AllHours. To je ta tako imenovana evidenca delovnega časa, ne, ki je zdaj zelo popularna, zato ker Evropa zahteva, da delavce management plačuje to, kar res delajo. In jaz pravim, da ne samo, da je to pomemben, je tudi pomemben, da omogoči vodstvo, da delavci opravijo delo v čim krajšem času, zato da grejo popoldne k družinam, na šport, da napolnijo baterije in so drug dan spet motivirani, da se našpičijo za delo, ne. Tako da je to naša naloga in ta drugi del funnela, ki smo ga zdaj načela, je pravzaprav zelo pomemben za širitve na sosednje delke, na tako imenovano ekspanzijo, pa za cross-sell. Moraš imeti več aplikacij, ki stranko zanimajo in so iz podobnega, bi rekel, iz podobnega testa. Mi recimo imamo tudi DoorCloud, z njim to je koncept, kako z telefonom ne samo da registriraš prihod, odhod, ampak tudi odpiraš vrata. Imamo potne naloge, ki jih tukaj čez peljemo, imamo planiranje. Ne, pri planiranju to že malo diši po predictable, saj veš, ne. Tukaj je analitika zelo pomembna, ker imaš zgodovino in z te zgodovine in nekih, bi rekel, pravil, ki so zunaj, moraš ti splanirati, koliko časa in kdaj sme kakšen delavec delati, ki gre na dopust, en zboli, in to je v podjetjih, ki imajo veliko zaposlenih, velik problem. Ja. Se pravi, Špica je ena večjih slovenskih IT podjetij in jaz prvo vidim tako, ne vem, jaz tako razmišljam, nihče ne more biti vsem najboljši, ne? Se pravi, moraš se odločiti, o čem boš res dober in tisto potem izpopolnjevati, ne? Zdaj, recimo, to si že dolgo časa ne delamo IT firme, kar same spletnih strani, pa če najdemo nekatere, ki so res dobri, ampak tako, naprimer, ne? Jasno. Kako vidiš razvoj
data analytics rešitev, ker to je posebno, vse je programska koda na koncu, a ne, se pravi, kako to vidiš, lahko špičaki to delate, sami lahko delate s partnerji, namreč obstaja kar in tak mal tabu, sej mi smo pa z tega foha, ne bomo pa že sami zase delati. Ja. Kako to gledaš ti na te stvari? Jaz mislim, da moramo biti... Je tako notranjen izziv, ne, kot se pravi razložiti interni javnosti, ne, da mogoče nismo vsem najboljši, ali pa da to ni naš fokus, ali pa kot ti na te stvari gledaš, ali pač, da je dobro, da je pravzaprav podjetje čim širše samozadostno. Ja, kako gledaš na te stvari? Ker si rekel, da smo velika firma, jaz sem mnenja, da nismo velika firma. Ne? Za slovenske razmere ste kar velika. Smo srednje velika firma, in ki ne raste kot gazela. Se pravi, se želim izogniti ambicijam tako hitre rasti, da bi potem ta rast, da bi kosti popokale pri tem. Ne? Tako da to je nek agilni pristop, agilni manifesto nam je zelo blizu razmišljanja špice ali pa kulture, a ne? In pri tem seveda probamo delati predvsem stvari customer centric, se pravi to, kar stranka rabi, ne to, kar mi rabimo za sebe. Ne? Se pravi, te notranje projekte probamo čim bolj delati z ekipami, ki so na posameznih področjih profesionalne, sposobne in izpiljene do, bi rekel, do perfekcije. Ne? In analitika je sigurno ena takih, ki je pravzaprav doma, bi rekel, recimo obe dva BI-ju, in to, da smo se na vas naslonili, se mi zdi zelo logično, saj sem tudi v tvojo šolo hodil pravzaprav, ne? Kar sem na nek način želel razložiti je, da je ta krog stalnih izboljšav, ne, ima te 4 točke, se pravi plan, do, check in na koncu je ta A, ne, lahko bi rekla anarhija, pa ni, ne. Eni pravijo plan, do, check, act, jaz pa pravim, da je ta A analyze, se pravi, da ti analiziraš neko zadevo in potem spet iz analize planiraš. In če gledam analitiko, bi tako rekel, imaš neke 4 variante, se pravi, tudi v računovodstvu, a veš, ko gledaš preteklost, je to neka analitika zgodovine, ne? Potem imaš ta, bi rekel, analitika trenutne situacije, se pravi real-time analitiko, potem pa analitiko lahko obrneš tudi v prihodnost, predictable, se pravi, da iz zgodovine in situacije trenutne nekako prejudiciraš, kaj se bo zgodilo. Jaz mislim, da se v to smer midva z to umetno inteligenco in s temi ChatGPT, ki se potikajo po internetu, peljemo, in da nam bo, in tle vidim veliko priložnosti za špico, interno tudi, tako sem ti rekel, da zrihtamo naš funnel in da bomo vnaprej vedeli za nekatere stranke, kje so ta prave, in da bomo tudi take šli iskati. Se pravi, pri tem funnelu je zelo pomemben loop back, kako bi ti rekel, zanka nazaj. Jaz sem štromar, ne? In jaz vidim eno veliko prednost elektrofakultete, ki nas je naučila, da vse stvari morajo imeti zanke nazaj, zato ker je to povratna zanka. Ne? In v tej umetni inteligenci vidim to povratno zanko, kjer na zgodovinskih podatkih ti prejudiciraš, kaj se bo v prihodnosti zgodilo. A veš, da je v prvem podcastu Aleša Mižigoj se navazvala točno na te zanke. Ja, lej, meni se zdi, da je Aleša tudi elektro, ne? Tudi je, ja. Ja, lej, jaz mislim, da je to večji zakon, ne, tamle čez gledava elektrofakulteto, tako da jaz mislim, da nam je dala nekaj takih bazičnih pilarjev, ki se nas držijo, in nekje znotraj to deluje. Tone, kaj je danes največji izziv okolja? Okolja? Ja, prej sva načela to kompleksnost. Jaz mislim, da je res, da to te dobi tudi, ko si malo starejši, ker več stvari veš, kakor so pesniki rekli, da bi bilo boljše, da ne bi vsega vedel, a ne? Ampak in kako zdaj to kompleksnost rešiti, ne? Jaz računam, da nas bo analitika ven zvlekla iz te zagate, ne? Jaz mislim, da bi tudi državi koristili malo več analitike, da bi jo zavrteli, da malo bolje vodijo državo, ker je to okolje, ko me sprašuješ o okolju, ki je zelo pomembno za nas podjetnike, bi rekel, da zvlečemo svoje vozove v prve vrste, ne? In mi je všeč, zdaj sem kot član združenja menedžer, bi rekel, pod enim, bi rekel, konceptom. Oni rečejo, zdaj imamo ambiciozno, samozavestno, vendar odgovorno, ne? In
ta koncept se mi zdi super, zato ker je malo elastičen. Ne? Se pravi, na en stran, se veš, vse stvari niso ne bele, ne črne, ampak moraš najti pravo ravnovesje. Se pravi, ne moreš biti ambiciozen do neba, nisi pa v bistvu odgovoren do tega rezultata. Ne? Tako da mora biti napetost med dvema poloma in to se mi zdi super. Ambiciozno, samozavestno na en stran, vendar odgovorno za te rezultate moraš odgovarjati, ne samo da jih nabijaš. Ok. Tone Stanovnik, ena izmed večjih legend IT slovenske scene, tudi dobil si eno tako lepo plakat, s raketo. Ja, Inštitut Jožef Štefan mi je podelil, tako da sem zelo ponosen. Ja. Upravičeno. Kaj se je v teh 40 letih v IT-ju, kaj bi rekel, so neki taki res milestone meniki v zgodovini tega tvojega delovanja? Bi rekel, da je to pa res. Potem so se pa stvari začele dogajati. V IT-ju, če tako gledava iz te področja IT-ja, se veš, so bile skozi te, bi rekel, tehnologija izredno hitro napreduje, tako da... Je vedno tako hitro napredovala, kot danes napreduje, ker meni se zdi tako. Mi imamo sami težavo res dobro razumeti, kaj se v Data Analytics svetu dogaja. Ja, morda imamo to prednost, da malo gledamo lahko čez Atlantik, ne, in malo opazujemo, kaj se tam dogaja in seveda moramo to delati. Pa tudi na drugo stran zdaj gledamo, se pravi, kako Kitajci to počnejo. Ne. Tako da radar moramo imeti odprt dovolj daleč naprej, da zaznamo priložnosti, pa seveda tudi nevarnosti, ne, ker so tudi, se veš, te, bi rekel, ledene gore, ne, ki so v spodaj pod še večje kukar zgori in moraš svojo ladjo pravočasno obrniti, ne. In seveda, če imaš preveliko ladjo, zato sem rekel, da firma ni velika. In če voziš prehiter, če si preveč gazela, to ladjo prepozno in ne moreš več obrniti. Motor je prešibak, ne? Tako da moraš ostati vitek, ne? In moraš imeti radar dovolj daleč odprt, zato da v pravem času obrneš ladjo in proti priložnostim in stran od nevarnosti. Ne? To se mi zdi kar pomemben. Zdaj, koliko je bilo teh priložnosti, nevarnosti, ne broj, jih ne bi zdaj našteval, ampak zaenkrat ta naša ladja dobro pelje in pazim, da ne gremo prehiter in da nismo preveliki. Tone, je AI res nov internet oziroma taka velika sprememba, kot je internet bil sprememba v današnjem času. Kako ga gledaš, je prenapihnjena zadeva, bo res tako spremenila svet? Ja, jaz mislim, da bo. Jaz seveda sem vedno pri vseh stvarih previden, ampak zdaj je zadeva že tako rekoč dokazana, ne? In je treba seveda hitro vesliti, da tako kot Benjamin Savšek, ne, da ujameš brzico, včasih tudi proti toku obrniti in vidim to prednost, morda zato, ker sem po naravi prodajalec, predvsem v prodaji. Vidim to povratno zanko, ki jo ima umetna inteligenca, ki omogoča, da iz podatkov, ki se velike količine podatkov, ki so zelo, če tako gledaš, kompleksni, ne, nekako najde enostavno rešitev za prodajo, kako rešiti in kam usmeriti marketing, recimo, ne. Tako da jaz mislim, da za špico je nujno, da že zdaj v zelo zgodnji fazi krepko stopimo v ta področje in mislim, da z B2 BI imamo to prednost, poznam nekaj tvojih sodelavcev, ki so tle zelo našpičeni in upam, da bomo uspešno tele projekte, ki jih imamo v mislih, speljali. Tone, tudi jaz veliko razmišljam o internacionalizaciji, pa kako se tega lotiti, pa kam iti, pa ne. Kako si ti to pravzaprav gledal? Kako si prvič šel čez mejo? Kam, zakaj? Če lahko malo to... A si ti bil v vojski, Rok? Ne. No, vidiš, to je prva napaka pač trenutne, ne. Mi smo morali v vojsko, mi smo šli na vlak, žur je bil pred tem seveda do jutra, pa si šel na vlak in si se zbudil v Novem Sadu, ne. Jaz sem bil v Novem Sadu, pa še v Subotici, tako da v bistvu je to za mene domač teren. Balkan, Adriatik regija je za mene domač teren. Zato sem ga tako tudi smatral in smo zelo hitro dobili na neke partnerje v tej regiji, s katerimi smo sodelovali. Oni so od nas kakšne stvari pokopirali, potem pa smo ugotovili, da morda jim ne gre najboljši in smo jim rekli, kaj če bi vi prišli po špica Marelo, ne? Tako da smo naredili v vsakem glavnem mestu, Ljubljana, Zagreb, Beograd, Sarajevo, Skopje, Črna Gora, smo naredili svoje podjetje z temi partnerji
in je bil to, bi rekel, ena taka super platforma, ki je konkurenca marsikatera nima. Balkan, se veš, ni tako enostaven. Ga voditi, marsikateri so mi rekli, stanovnik, to bo vse razpadlo ti med prsti, če ne boš bolj trdo vodo zgajžlo, ne. Jaz sem en tak neautoritativen direktor, se pravi, to vodim agilno, malo bolj mehko. Ne bom rekel, da je to vse super, ampak zdi se mi, da sem marsikjerga, ki mi je rekel, ne bo šlo, preživel. Se pravi, to informatiko, ki smo jo postavili, to je bila Navision s firmo MPS, je že šla čez ene 3-4 valove, mislim, da je zdaj že nekje v Španiji lastnik tega Beterne, ki je to kupila in tako naprej. Hočem to reči, da je pravzaprav Balkan zelo zanimivo področje in moramo izkoristiti te prednosti, a ne? Slovenije na tem področju. Mi smo z glavo v Evropi, ne, bi rekel, učinkoviti Evropi, z koreninami smo pa v čustvenem Balkanu. In ko smo včasih na Cebit hodili v Nemčijo, ne, sem videl razliko Slovencev, ki prodajamo proti Nemcem, ne. Nemci so bili ful uglajeni, tako zrihtani, ne, ampak prodaja gre čustveno. Ti v bistvu stranka kupuješ čustvi, ne. Tako da to, kar imamo Balkanci, je zelo pomembno, Adriatic regija, kjer imamo korenine in jih moramo ohraniti, ne. Seveda čez vse te turbulence, ki bojo še, ne, moramo nekako se zriniti skozi in seveda ohraniti to vezo z Zahodom in glavo imeti na zahodnem delu Evrope in čim več prodati v Ameriko, ne, da ne bojo oni pravzaprav, ki ustvarjajo ogromno denarja, žal z orožjem, da ga v bistvu potem zapravijo za informatiko iz Evrope, iz Slovenije, če hočeš, ne. Kako pa vključuješ družino, pa otroke, sinove v podjetniško življenje, v ta duh, kako? Ja, lej, zdaj to seveda velikokrat ne moreš vplivati preveč, ne, ampak že v osnovni šoli, ko so šli fantje, 3 fante imam, ne, ko so šli skozi, sem pač jaz prevzel matematiko, fiziko, žena bolj slovenščino, ne. In seveda sem bil tle kar uspešen, tako da sta 2 šla skozi elektrofakulteto, ta tretji pa ekonomijo zdaj končuje, ne. In seveda je to ena dobra podlaga, da morda firmo predamo v naslednjo generacijo. Je pa to nevarno, se veš, 1/3 podjetij v vsakim prehodu na naslednjo generacijo se zgubi, ne. Ne, 2/3 se zgubita, 1 preživi, ne. Tako da, če to 2 generacije, to samo še 10% možnosti, ne, tako kot je startup, ima samo vsak 10., 9. uspe, ne. In je treba to narediti zelo pametno in seveda so moji fantje že zdaj v bistvu v špici, tako da je to, bi rekel, neko super šola, mentorstvo, bi rekel, coaching, če že želiš. In eden je že zagrabil, ker je morda tle že svoj startup štartil za ta del clouda, vodi cloud divizijo, in ta divizija najhitreje raste trenutno. Seveda, z nizkega štarta je lahko hiter rast, ampak jaz vidim to kot zelo pomembno področje, ki bo jutri igralo ključno vlogo. In seveda bo treba nekako zadaj nastaviti nekaj, kar bo omogočalo, da bo to šlo tudi lastniško naprej. Je pa ena velika prednost špice, mi imamo tudi delitev dobička zaposlenim. Ne vem, koliko pač to poznaš, to pomeni, da vsako leto nek procent, mislim, da je to 10% dobička, se vedno razdeli tudi zaposlenim. V dosti fair, bi rekel, aranžmaju in to nosi tudi neko tako imenovano lojalnost zaposlenih, ki seveda morajo v življenju marsikaj probati. Se pravi, ti imaš študente, ki pridejo v špici, začnejo v špici in si želijo marsikaj probati tudi zunaj, tako da grejo ponovadi probati kaj ven in marsikateri se vrne. Vsaj ne 6, trenutno imam sodelavcev, ki so bili zunaj, pa smo jih nazaj vzeli, ker probamo ta most držati, tako da ni podrt, vedno se lahko po mostu vrneš nazaj. Če skočiš čez plot, seveda. Kako bo izgledal svet čez 10, 15, 20 let? Malo vizionarstvo. Ja, to je edino vprašanje, ki mogoče od vseh teh, ki sem jih danes dal,
ga pravzaprav ne znam, po moje, najboljš odgovoriti, ker vse veš, to je, bi rekel, nepredvidljivo. Nepredvidljivo. Jaz mislim, tako kot sem prej majčkeno zastavil, da moramo imeti zelo uperjen radar naprej in da se moramo včasih malo tudi ustaviti in jeti malo, bi rekel, v naravo, malo oddaleč ene stvari pogledati, recimo, ko je bila zdaj ta COVID kriza, ki ven seveda ni pričakoval, si mora človek reči, mater, jaz bom to na nek način presekal in bom izrabil krizo za zmago. Recimo, in to bi predlagal ljudem, da ko v krizo pridejo, da jo obrnejo v zmago. Recimo, moj pristop je bil, da sem začel, bi rekel, kolesariti v službo, tako da imam pol ure do službe in nazaj s kolesom. To je super v teh letih zaštartati. Drugo, kar sem naredil, sem presekal s kavo. Jaz sem relativno veliko kave spil, sem ugotovil, ko smo imeli delo od doma, da me morda, ker zgodaj vstajam, če se spomniš časopisi, pa te stvari me sred dneva majčkeno vrže in potem jaz ene 15 minut se na kavč vržem, potem sem spet poln energije za naprej, delo naprej. Tako da sem pravzaprav kavo presekal in ne pijem več kave, razen kadar je nujno. In pol je še tretja zadeva, to je pa ta cloud, o katerem so danes veliko povedala. In jaz mislim, da so te tri zadeve kot neke vrste udarec nazaj COVID-u. Saj veš, COVID je tudi pospešil ta, bi rekel, migracijo proti cloudu, proti remote, bi rekel, informatiki. Tako da treba je v vsaki krizi najti neko super priložnost, da jo obrneš v zmago. In mislim, da se da. Tone, najlepša hvala za ta izredno zanimiv pogovor. Tako da, hvala lepa še enkrat in hvala vsem tudi za pozornost. Hvala, Revk, za povabilo in sem siguren, da bomo ta svet rešili, kdo pa, če ne mi, kdaj pa, če ne zdaj. Ja, hvala. Hvala lepa.